Ja, v bistvu ne mora pa biti niti ne žalostna karkoli, ker v bistvu so si res dokazala, da sva tam v vrhu. Nažalost, mogoče pogoji jih niso bili dan za naju, ker bih jo malo uprsa in sva malo lažja napram drugim čovnom, tako da je bilo to mogoče malo smola za naju, ampak pač mi, da sva naredila svojo tekmo in sva z njo zadovoljna in v bistvu ja se nisva obremenjevala z čemrkoli drugim. Ne, v bistvu tole je bila pa res ena boljših tekem najna. Že cel dan sva dokaj sproščena, sva se pogovorila lepo z taktika, imela sva plan delati svojo tekmo, greva, dokler greva, bo preživela. In res lepo nam je čovno tudi vmes teko, tako da ne morava nič se učitati, da kaj nisva naredila prav. Ja, definitivno bi rekel, glede na to, da je na tretjem mestu bil olimpijski prvak iz Pariza, tako da kar pa tudi se pozna, da je so neolimpijske discipline in ljudje so se tudi sedali že prej v čovan, trenirali tudi za to. Tako da, da je kar nivoje narastil, mislim, da so mi da tudi prekosila najni nastop s prejšnje sezone. Ma, v bistvu je, mislim, je naporno, ampak po drugi strani pa iz vsega čovna nekaj dobim koristnega, tako da sploh ta četvorc je nekaj novega in je v bistvu prvič smo sploh naredili tekmo na 500 metrov, tako da je zelo sproščen občutek v čovnu. In v bistvu to hitrost lahko nekako potem preneseva zanjo še v dvojca. Mislim, ja, rata kar naporno, ker je tudi v bistvu skrajšan urnik, ker smo začeli včeraj s tekmami in jutri končamo, ponavadi se jih malo raztegne dnevi, ampak se da preživeti. Sem se pripravila na to, da bom mogla zelo se presedati.